Predsednik republike, bi se najprej obrnil na vse državljanke in državljane, ki so danes kljub slabemu vremenu šli na volišča in se odločili za kandidatko ali kandidata, ki mu najbolj zaupajo. Kot predsedniški kandidat bi se želel posebej zahvaliti vsem tistim, ki so šli danes na volitve in mi zaupali skoraj polovico vseh oddanih glasov. Če vzamete v obzir dejstvo, da nas je bilo 9, je prejeta skoraj polovica glasov izjemen rezultat. Če vzamete v presojo dejstvo, da se je v zadnjem desetletju nezaupanje v politiko poglobilo in da smo priče razen izjem številnim spremembam v politiki samo za voljo sprememb in nezaupanje, potem je dejstvo, da je nekdo, ki je dolgo časa v politiki in ki je zadnjih 5 let opravljal najodgovornejšo funkcijo, predstavljal državo, izjemen rezultat. Na drugem krogu bom nagovarjal tako tiste, ki so me že podprli. Rad bi nagovoril tiste, ki so v prvem krogu glasovali za kandidatke in kandidate, ki se niso vrstili na drugi krog. Bržkone, tudi zaradi vaše odločenosti, da pride danes v teh res neprijetnih razmerah na volišče, se kaže neka želja potem, da vplivate na volitve. Tako aktualni predsednik države Borut Pahor, slišali smo domala že vse